Čau, Alenka tukaj. Danes sem res najšajta za ta video, ker lahko že iz naslova razberete 10 stvari, 10 lasnosti, 10 skrivnosti, kakor želite, ki so moje in jih še ne veste in mislim, da so zanimive ali pa vsaj čudne. Gremo začeti, ker drugače bo spet predolg video. Prvič, najdete me v vsaj 2 videospotih. Verjetno ne bom povedala naslovo, ker dejansko me je mečkan sram, pa ne, da je karkoli narobe z njimi, samo... Se pravim, ena izmed točk bo tudi razložila, zakaj nočem naslovo povedati. Najdite jih sami. Drugič, zadnje čase me veliko tem sprašujete, ampak rekla bom sam to. Jaz nikdar nisem sam sebe. Ne, da nočem biti, definitivno sem si vedno zelo želela biti in sem si dala pravilo, ker zdaj si pa samska, zdaj boš pa saj 2 let samska. Nikdar mi ni uspel, jaz vidim samo pozitivne stvari in lastnosti v ljudi in pač to se potem splete na ta način, da sem spet v zvezi preslej, tako da. Tudi iz tega se nekaj naučiš, ni nujno slabo, sploh ni nujno slabo, samo tako pride. Tretjič, v resnici sem precej sramežljiva in to je dejstvo. Si imam primer, da bi se sprehajala po klopovi in da srečam enega od vas ali pa da pomislim, mogoče me pa zdaj kdo pozna ali pa zaradi česar koli že imam občutek, da tako sram me rata, da ne bo pomote, tako kot vsak človek obožujem komplimente, to je največji ego booster, nekaj res dobrega, ne bom lagala, ampak me pa noro sram sprejeti kakršenkoli kompliment ali pa pozitivno reakcijo na me, ker me kar jaz bi se kar v tla udrla tako, ali pa skrati vam bi se pogledal prav, težko mi je, ne vem. Vem, se še kdo tako počut, variden se še kdo, ampak ni mi všeč to, ker preprost, jaz se ne znam niti pohvaliti. Zanj sem bila na enem razgovoru in sem na konc sprašala, kaj pa kaj moj življenj napisa, je v redu, kaj kaj mislite, o, in je. Tako res, jaz sem povedala, da jaz sebe ne znam pohvaliti, da ni važno, kaj vse sem že počela in naredila, ampak jaz ne znam tega obesedati in pokazati in sem sramežljiva tudi glede teh stvari, pač. Ni mi všeč to. Četrtič, sem površna in sem raztresena, ampak sem ekstremno točna oseba. Če prijete v mojo sobo, ne bo nikdar pospravljena, nič ne bo v redu, vse v njej bojo razmetane, kakšen krožnik pa je ne 5 čat, bo po možnosti nekje v kotu, fotoaparat bo razstavljen na vse strani, tukaj bo sred sobe ring light in moj stojal in vse bo... Kar se pa tiče točnosti, bom jaz vedno tam, kjer moram biti. 15 minut prekmal, ali pa bom čist točno do minute, nikdar ne boste čakali na me, če boste, je to neka zelo velika čudna izjema. In tudi slabo prenašam, da je človek, s katerim sem zmenjena, netočen, ne maram tega. Zgubila sem se, pri kateri točki smo, tako da dajmo petič. Letos pišem magistrsko nalogo, lih sem dala dispozicijo in sicer naslov bo etnografija vloganja, tako da. Bom rabila veliko intervjuje naraz, tako verjetno z vami, če kdorkoli hotel sodelovati, pišite mi, ker vas bom rabila, ker jaz bom o tem zdaj mesece in mesece razmišljala in zapisvala stvari in vse to, tako da z veselom, če me kontaktirate, kakšen intervju naredimo, mogoče se sliši neumen, ampak etnografija, antropologija, to, kar jo študiram, je ful razširjena zadeva in vsaka stvar, ki mi jo boste videli kot nek feedback in informacijo, bo ful dober in mi bo prav pošlo in bo vesela. Tako da in jaz in moje 2 mentorja smo excited, kva sem repa začela, ponovno. Jo, drugače rep je awesome, to je zdaj bonus fact. Ful komadov danes na pamet znam. Probajte me kdaj. Šestič, mislim, da je šestič, šestič, mislim, da smo na šestki. Moje oči, barva mojih oči, ne pravim, da je karkoli posebenega, ker se mi ne zdi, da je, ampak definitivno sem bila malo kameleona, ne vem, kaj sem bila prejšen v življenju, mogoče kaj tazga, ampak moje oči nikdar niso enake barve, zdaj nimam pojma, če se je to odvisen verjetno od svetlobe, čeprav bi dala roko v ogen, da če se moje oči zmočijo s kakršno koli tekočino, vodo, ratajo zelene, tako da ne vem, zdaj boste vsi mi tukaj verjetno probali razložiti, kaj to je. Jaz vam bom dala samo brez posebenega komentarja slikce, kako pa bližen to zgleda, ker so vsakič bo drugačne. Sedmič? Sedmič. Obožujem presenečenja, obožujem nepredvidljive ljudi, obožujem spontanost, obožujem domišljijo. Te stvari res toliko obožujem, da v bistvu ful slabo funkcioniram z ljudmi, ki tega nimajo in težko komunicirala, ker mi bo ratel ali dolg čas, ali bom videla, da s to osebo preprosto vse ne bom ujela.
Ok, mogla sem prop vzeti. Sicer to ni vin, ampak sem šteje. Mene bo svojila ona oseba, ki bo rekla, ej, kupila sem liter vina, zdaj greva pa na vlak, pa v Trst, pa gledat sončen zahod, pa zjutraj nazaj. Pritem sem poročila z nekom, ki je tega sposoben, če se bom kdaj poročil. Osmič, zaenkrat si res, res ne želim otrok. Nimam nobene materinske žilce, nobene želje potem, ni važen, koliko ljudi me bo preprečevali, da to ni res, pa da so spremenili, si to zaenkrat težko predstavljam. Predstavljam, da bi mi dojel, kad jaz želim nekomu dati življenje, edin to, ne vem, a se še kdo tako počutil, mogoče zdaj preveč mlade nagovarjam, ampak tako. Pa druga stvar, ki mi pride na misel, je posvojitev. Zakaj ne, nekomu dati dom. Če bom kdaj dobila idejo in nagon, da bom res noro dobre mami, ja, drugače pa ne bom šla v to smer, ker se mi zdi zame kot osebo čist nenaravno. Devetič, to sem pustila bolj za nakon, zaradi tega, ker imam občutek, da te nekateri tako, kaj je narobe za Lenko? Več ni narobe z mano, tole je vse znanstveno dokazano, tako da, vse štima. Ampak, meni se ponoči stvari veliko dogaja. Prvič, lucidne sanje, to so sanje, ki jih sanj kontroliraš, ampak samo kadarkoli se načeloma samo odločim, da bom v tem sanjala. Drugič, spalno paralizo, to pomeni, da se zbudiš in se ne moreš premikati razen svojih oči, ne moreš govoriti, pa imaš občutek, da nekdo sedi na tep, ali pa da te duši, ali pa da je nek stvor, tako da jaz sem imela že veliko teh primerov. Plus, iz spalne paralize imaš možnost iti v out-of-body experience, torej da ostaneš iz spalne paralize, ampak, ker se mene tiče, jaz v spalni paralizi nisem sposobna čuti pred, ker me pred strah, ker vem, da bom nekoga videla zraven, to je zdaj verjetno vse domišljija, ampak je pa pač dejstvo. Kolega iz Saudove Arabije upozoril, da to počnem, ki sem mu rekla, ej, kao pač tukaj taz, ko še mi rekel, ja, ful imaš smešen smeh in boj mi prebil, ja, jaz imam res obupen smeh, to sem se po mojo svoje sestre navadila in sicer un smeh, ko zraven narediš kukaj prašiček. Ampak to je pri meni čisto neiskreno in spontano. Zdaj ne moram pokazati, ker mi nobeni v smeh spravo, ampak nekako ti se na koncu smeješ. Ko se nasmeješ na koncu narediš. Ok, zdaj pa samo še finish line tega videa. Tis, ko ste mi v prejšnjemu videu lepo pokazali, da hočete to dejansko imeti in doživeti in doživeti. V glavnem nagradna igra za vaš portret. Ja, narisala vas bom. Omaj, kar malo nam treme. In sicer, tako sem se odločila. Ker to ni nič sponzoriranga, nič ni materialenga, nič nobenih obeskov, nobenega make-upa, nič tazga ne bo. To bo moja risba narisana svinčnika, mogoče z oglom, v glavnem. Moj izdelek poseben za vas, za tistega, ki bo izžreban. En in edini bo izžreban, ne me prosim nikjer druge, da vas narišem, ker ne bom, ker vzame čist preveč časa in eden bo žreben in to dobi in to bo potekalo tako, da se ne bom počutila osamljeno v teh desetih čudnih dejstvih v meni. Če hočete vstopati v ta giveaway, morate od spodaj komentirati en čuden dejstvo v vas in na ta način boste vstopali v to nagradno igro. Plus, morate biti nujno naročeni na moj kanal. Ne bom vam težila še z Instagrama, pa če mi sledite, bom vesela, če ne, ne boste izpadali ven. Ampak bo pa čist naključen žreben, jaz bom samo preverila, če ste naročeni na moj kanal, pa če ste od spodaj komentirali. In to je to. Simpel, ena? Simpel ka pasol. Jaz sem vaša Lenka, danes sem očitno ful dobre vole, pa sem samo eno kavo spila. Lepo se imejte, bodo v cvetju, pa se vidimo naslednjič. Aj, čau!